Vsi bi hoteli in želeli, da bi se projekt odlagališča odvijal hitreje, ključno z nami. No. Mi smo zelo zainteresirani, da bi se ta projekt čim prej realiziral, kajti za nas to je dolgoročni problem. No. Stopnja zasedenosti našega skladišča je visoka, tako da moramo živeti s temi omejitvami in seveda tudi stroškovno to pomeni, da moramo vlagati v to področje. Če bi imeli odlagališče, ne bi. Ne. Težko jaz ocenjujem, kdaj bo odlagališče, mimo tistega, kar je bilo rečeno strani agencije RAO. Ampak zagotovo je to nekaj let, ne. Ker so pač postopki takšni, kot so, dokaj zahtevni. In mislim, da bomo morali pač vsi, vsak svoje strani pokazati na visoko stopnjo in interesa, da to naredimo, postavijo ta projekt na visoko prioriteto. Ne. Mislim, kaj pa ta omejitev, da bo 2019 mora biti zgrajena, seveda ne bo, ne? Nas to nič ne dovedo. 2016, torej... 2016 ni realna letnica. Ne. Ampak takrat je bila postavljena, ne? Nekoč je bila postavljena, ali v bistvu tist, ki se mora prilagajati, najmanj razmeram smo predvsem mi. Ne. Mi se seveda ne moramo dovoliti, da sami sebe pripeljamo ali pa da nas nekdo drug pripelje v situacijo, da ne moramo nič obratovati, da ne izpolnjujemo kriterijev, ki na tem področju veljajo. Ne. Tako da to seveda je nek pritisk na nas, da iščemo in želimo z rešitvami, ki jih ni poznamo. Ne.